Po 5 letih igranja v različnih ligah, spet derbi med Mariborom in Olimpijo, ki je na tribune stadiona v Ljudskem vrtu tokrat privabil skoraj 5000 gledalcev. Povedli so gostje, v 20. minuti je Stane Pepelnak takole presenetil vratarja Mariborčanov Dabanovića. Rumeno-vijoličasti so izenačili šele v sredini drugega polčasa, strelec tega atraktivnega gola pa kapetan Maribora Igor Poznič. Zares lepi zadetek si oglejmo še na počasnem posnetku. Ko je že kazalo, da se bo mariborsko-ljubljanski derbi končal z 9 neodločenim izidom, pa je Ive Šeparović nespretno posredoval pred lastnimi vrati in 5 minut pred koncem tekme poslal žogo v mrežo Olimpije. Še 2 zanimivosti, tekmo je odločno sodil avstrijski sodnik dr. Kapl iz Graca, pred njo pa so igrali še veterani Maribora in Olimpije ter se razšli z neodločenim izidom 1-1.